Pri monitorju smo ravno kar dobili od naših tajnih agentov Windows Phone 7. Poglejmo, če je to še en iPhone wannabe ali res nekaj posebnega. Predhodnik Windows Phone je Windows Mobile, konkretno 6.5, ampak žal je Windows Mobile 6 oziroma 6.5 že praktično pokojni. Pokopali so ga iPhone, Android, no pa še marsikdo drug. Novi Windows Phone 7 pa ne bi bil rešitev oziroma Microsoftov vstop v svet mobilne telefonije, vsaj v svet pametnih telefonov, novodobnih. Ne? Zaenkrat gre za bolj preizkusno zadevo, oziroma no, telefon sam je že produkcijski, smo pa malo omejeni, nimamo še kaj veliko programov, iger imamo nič. Tudi drugih programov nimamo ravno veliko, vloženje Internet Explorer, kjer so strani organizirane podobno kot pri iPhoneu. In imamo ta hip samo Binge odprte. Pobrali so najboljše dele vmesnikov Appleovega iPhonea, tudi nekaj iz Androida. Iz iPhonea so recimo dobili tipko Home. Aplikacij seveda pričakujemo še kar nekaj, zaenkrat je naložen Microsoft Office, kjer lahko naredimo Word dokument ali pa Excelovo tabelo. V kratkem pa seveda pričakujemo še več takih raznoraznih aplikacij in sicer v Windows Marketplaceu, ki pa zaenkrat še ne dela, ker pravi, da v Sloveniji on ne bo še delal. Poleg Marketplacea omenimo še Xbox Live, kjer bo oziroma naj bi bilo ogromno različnih iger in podobnih reči, ki jih pa zaenkrat še ni. To je bilo zelo na hitro, prvi pogled, kaj več pa seveda v reviji monitoru.